Spoštovane, spoštovani, skupnimi močmi nam je uspelo, da smo v državi dosegli oranžno fazo. Sproščanje ukrepov, to omogoča seveda nadaljevanje postopnega vračanja učencev, dijakov, študentov v prostore vzgojno-izobraževalnih zavodov. Hvala vsem, da ste prispevali svoj delež. Prihodnji teden je za učence in dijake vzhodnega dela Slovenije počitniški teden. Za zahodno Slovenijo pa velja, da se v osnovne šole vračajo vsi učenci in učenke. Gre za približno 7 tisoč učencev in okoli 6 tisoč učiteljev. 83 tisoč učencev iz vzhodne slovenske regije Slovenije pa bo seveda imelo zimske počitnice. Za učni proces v osnovnih šolah ob vrnitvi v aktualnih epidemioloških razmerah, poleg upoštevanja vseh osnovnih zdravstvenih ukrepov, velja, da se ves čas pouka izvaja v enotni skupini oziroma mehurčku, ki je enak matičnemu oddelku. Tako razredni pouk kot tudi predmetni pouk sta za učence organizirana v matičnih učilnicah. Učenci učilnic ne menjajo. V zaprtih šolskih športnih objektih se za učenke in učence ne izvajajo dejavnosti, ki niso del programov vzgojno-izobraževalnega zavoda in jih izvajajo zunani izvajalci. Kar se tiče srednjih šol, v prostore srednjih šol se naslednji teden predvidoma vrača 11 tisoč dijakov in dijakinj zaključnih letnikov srednjega izobraževanja in pa seveda približno 655 dijakov tako imenovanega nižjega poklicnega izobraževanja v šolski prostor in delavnice se pa seveda odpirajo tudi za izvajanje praktičnega pouka za srednje šolce in pa približno 100 udeležencev izobraževanja odraslih. Do daljnega sproščanja ukrepov prihaja tudi na področju višjih strokovnih in pa seveda visokošolskih zavodih, kjer z spremembo odloka torej so dovoljeni izpiti in seminari za do 10 udeležencev. Te navedene izjeme so seveda dodatno opredeljene tudi za bivanje v dijaških oziroma študentskih domovih. V umetniških gimnazijah in v glasbenih šolah je dovoljena individualna izvedba pouka. Kar se tiče vrtcev, torej na področju predšolske vzgoje, ni sprememb, vrtci še naprej ostajajo odprti. Po podatkih Skupnosti vrtcev Slovenije je trenutno vrtce vključeno približno 74 odstotkov otrok. Prosim, da v prostore vrtcev, šol in fakultet vstopajo zgolj tisti, ki so zdravi. Da se dosledno upoštevajo vsa priporočila NIJZ-ja, od higiene rok, kašlja, razkuževanja, zračenja prostorov do nošenja zaščitnih mask. Na takšen način bomo lahko obdržali izjemno spodbudne in dobre podatke začetnega ponovnega vala odpiranja šol. Naj povem, da je na današnji dan približno 90% vseh učencev prve triade v šolah. Na področju športa. Od ponedeljka dalje, se odpira tudi za preostale registrirane športnike, ki do sedaj niso bili opredeljeni med izjemami, ponovno se torej dovoljuje brezkontaktna športna vadba. Ta se izvaja individualno oziroma v skupini do 10 športnikov, seveda je treba pri tem upoštevati medsebojno razdaljo 2 metra. Proces športne vadbe športnikov je dovoljeno izvajati v varnih vadbenih skupinah, tako imenovanih mehurčkih. Ponovno se seveda tudi dovoljuje brezkontaktna športna rekreativna dejavnost, ki se izvaja individualno oziroma v skupinah do 10 vadečih oziroma pri tem je treba upoštevati medsebojno razdaljo 2 metrov. Sproščanje vseh predstavljenih ukrepov danes nas na nek način navdihuje z optimizmom. A najhkrati bo tudi naloga za dodatno nadaljno odgovornost z upanjem, da bodo vrtci, šole, fakultete lahko ostali odprti do konca šolskega leta. Vas prosim, bodimo dosledni, potrpežljivi, držimo se vseh ukrepov in priporočil NIJZ-ja. Z nadaljnim upadanjem števila okužb bomo lahko nadaljevali s sproščanjem še preostalih ukrepov. Edino na ta način bodo študentkam, študentom vrnili predavanja v predavalnice, vrnili bomo lahko v šole tudi vse srednje šolce
in seveda še širše odprli vrata športu. Potrudimo se, dokažemo, da zmoremo in skratka ostanite zdravi. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam za vašo predstavitev. Sedaj pa se lotimo vprašanj. Prvo vprašanje imajo pri svetu na kanalu A. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Najprej me zanima glede izobraževanja, torej o kakšnem modelu konkretno govorimo in kaj to pomeni. Glede športa pa me zanima, omenili ste vadbe do 10 oseb, razdalja mora biti 2 metra med osebami. Ali tu velja tudi omejitev, poleg te varne razdalje, tudi omejitev 30 kvadratnih metrov, da jih je na voljo na osebo? Hvala lepa. Ja, zdaj... Kar se tiče izobraževanja, gre za različne variante v različnih stopnjah. Ne? Torej, v osnovni šoli se izvaja tako, kot sem povedal, torej vsi učenci se vrnejo v šole in pri tem, da se održi na nek način enotna skupina ves čas izobraževanja v šoli. Kar se tiče športa, bi rekel tako, da seveda, če gre za zunanje športne, ni omejitev na 30 kvadratnih metrov, če pa gre za noter, pa seveda je tisti pogoj, pač, ki je predosežen, se upošteva. Hvala. Naslednje vprašanje zastavlja Pop TV. Ja, lep pozdrav. Veste kaj, mene pa zanima, ker je bilo glede tega testiranja toliko enih vprašanj, ali zdaj res grejo vsi v ponedeljek ali bo zaradi recimo tega večjega števila testiranih učiteljev ponekod prišlo do zamika in bi kdo moral iti v šolo šele v torek, da bi recimo druga triada šla v ponedeljek in oni preostali učenci v torek. Potem me pa zanima še glede tega podaljšanega bivanja, ker vemo, da imajo šole pod stisko številom učiteljev, ali je možno, da pač ponekod tega podaljšanega bivanja ne bodo izvajali. Hvala. Ja, jaz mislim, da bo večini... Torej uspelo torej upraviti testiranje pred vrnitvijo, kar je tudi določa odredba. Seveda, če pa se kje ne bo možno dogovoriti, pa bodo verjetno ravnatelji o tem ustrezno ravnali. Kar se tiče OPB-ja, mislim, da organizacija pouka, glede na to, da se določene dejavnosti znotraj samega procesa ne bodo izvajali, bomo lahko nadomestili torej z dodatnim kadrom, da bo se seveda izvajal ta OPB v eni torej skupini, da se ne bo prišlo do mešanja. Kar se tiče petih letnikov, pa bomo seveda pozvali starše, če ni nujno, da so v OPB-ju, da tam niso. Državni sekretar je mislil četrti, peti razred. Ja, se vam upravičujem. Ja, nič hudega, samo da bo vsem jasno. Naslednje vprašanje zastavlja časopis Slovenec, izvolite. Pozdravljeni, državni sekretar, jaz bi pa imela eno oziroma malo več vprašanj, pa upam, da bom strnala vse. Kar se tiče registriranih športnikov, niste omenili starostno omejitev, torej velja ne glede na starost, lahko tudi 12-letniki, 11-letniki, če so registrirani, zdaj pač normalno trenirajo. Potem bi vprašala, kar se tiče šol, niste omenili, da bi mogle recimo biti manjše skupine v razredih, to pomeni, da so pač klasični razredi, tudi če jih je 30 noter, ali more šola pač razdeliti te razrede in če, kje naj dobi strokovni kader. Hvala. Ja, upam, da sem si vse zapomnil. Zdaj, kar se tiče športnikov, gre za to, da seveda, glede na to, da se lahko rekreativno in pa tudi organizirano izvaja, pod približno istimi pogoji, velja tudi za te mlajše, ki ste jih omenili. Kar se tiče manjših oddelkov, gledajte, zdaj filozofija je ta, da je torej nek oddelek ves čas v istem mehurčku. Ne glede na to, kako velika je učilnica, seveda priporoča se, da se proba zagotoviti čim večja razdalja med samimi učenci. Torej, nikjer se pač ne dajemo navodil, da mora biti ravno to 1,5 metra, seveda največja možna. Torej, v šolah želimo poskrbiti za to, da se čim manj učenci med sabo mešajo in da seveda tudi takrat, kadar niso v učilnicah, uporabljajo maske. Hvala lepa. Sledi še enkrat vprašanje Pop TV.
Ja, pozdravljeni. Mene pa zanima, s katerim dnem zdaj velja ta odlog glede športnikov, torej s katerim dnem lahko, če vas prav razumem, fitnesi odprejo svoja vrata, je to v soboto, jutri ali v ponedeljek? Zumel, velja to že od prejšnjih nastopov, da to velja od ponedeljka. Hvala lepa. STA zastavlja naslednje vprašanje. Dobar dan. Mene pa zanima, kako ste dogovorili organizacijo šolskih kosil. V prejšnjem tednu je bilo slišati nekaj različnih predlogov. In pa kako bo z izvedbo obveznih, neobveznih, izbirnih vsebin, osebnih dni, kot so recimo kulturni dnevi, tehnični dnevi in tako naprej. Pa tudi šolo v naravi. Vse te stvari, ki ste jih omenili, jih podrobne razlagamo v okrožnici, ki so jo že dobile šole, torej ravnatelji že to vedo. Gre za to, da se recimo šole v naravi do nadaljnjega ne izvajajo, gre za to, da se pri sami prehrani, recimo v pri malici se malica torej izvaja v samih učilnicah, kjer se izvaja tudi pouk. Kar se tiče kosil, pa da se organizira na način, da pride do čim manjšega mešanja. Kar se, še eno vprašanje je bilo, pa sem zdaj... Kar se tiče interesnih dejavnosti, pa se do nadaljnega ne izvajajo, razen če je možno zagotoviti ne mešanja. Hvala lepa, pa še enkrat Pop TV. Mene zanima, v bistvu, mislim, da je kolegica tudi to mislila izbirne vsebine. Recimo vemo, da v določenih razredih imajo pač otroci potem te izbirne vsebine, nemščina, tehnika in tako, tam se pa res otroci mešajo. A tega zdaj recimo ne boste izvajali ali kako je s tem? Kar ste mislili obvezne oziroma neobvezne izbirne predmete, kar se tega tiče, se bodo organizirali nadaljavo, če seveda ni možno organizirati torej nemešanja znotraj skupine. Če pa gre za manjše število otrok, pa je možno tudi z nošenjem mask znotraj učilnic oziroma znotraj šole. Pri TV Slovenija imajo še eno vprašanje za vas, izvolite. Vprašala bi, zakaj na današnji novinarski konferenci ni ministrice, tudi sicer je že dve časa ni opaziti v medijih, tudi na raznih sestankih z recimo dijaki, ravnatelji in tako naprej. Hvala. Na to vprašanje vam težko odgovorim. Na današnjo odločitev je bila, da sem jaz tukaj, da jaz predstavim. Kar se tiče, torej ministrica je bila prisotna na sestanku z dijaki in z ravnatelji, tako da ne vidim razloga, da bi vas to skrbelo. Bo pa seveda, ko bo čas, bo to tudi prisotno. Hvala lepa. Kot kaže, so bila to vsa vprašanja. Tako je, ni več vprašanj, gospod državni sekretar. Hvala še enkrat, ker ste bili z nami. Za predstavitev odloka pa sedaj prosim še ministra za notranje zadeve, gospoda Aleša Hojsa.